Jani Klemenčič, nekdani veslač in olimpionik, je na pogovor z nami prihitel s priponko prostovoljec občine Bled okrog vratu. V teh dneh domači gostinec ponuja roko vsem, ki bi dnevno potrebovali topel brezplačen obrok. Najprej moram priznati, da to ni zraslo na mojem zelniku oziroma na mojem solatnem vrtu, ampak ko sem gledal poročila na RTV Slovenija, sem videl gostinca iz Vipave, mislim, da je bilo iz gostilne Pod Farovš, ki se je to, a se je to on spomnil ali to posnemal, glavno jaz sem tam, on je bil meni zgled pa vzor za to, da sem se tudi jaz odločil, da na nek način ne pomagam oziroma, ali pa tudi pomagam, samo da se ne bo to slišal tako slabšalno, je, da bi si vsak v teh težkih trenutkih, ki zagotovo so težki za nekatere manj, za nekatere bolj, da bi si lahko privoščil vsaj en topel obrok. Njegova pobuda je tako kot lepa beseda lepo mesto našla na blejski občini, kjer bodo poskrbeli za varen razvoz pripravljene hrane. Jani Klemenčič nam razloži, komu so obroki namenjeni. Vsakmu, ki si pač ne more oziroma ni sposoben pripraviti toplega obroka, kar pomeni tudi vsaki, jaz verjamem, da je veliko starejših ljudi tudi prestrašenih, da ne upajo v trgovine in tako naprej, ker so pač rizična skupina. Tako da čisto vsakmu, ki si pač tega ne more privoščiti oziroma si ne more narediti, zato smo mi tukaj in saj en delček, enega sončka v njihovo stanovanje s temu, da jim pač pripravimo topel obrok, se mi zdi, da sploh ni nobenega problema. V restavraciji Špica so trenutno edini, ki bodo v blejski občini pripravljali brezplačno toplo hrano. En kuhar bo pri nam poskrbel za ta obrok, kar je več kot dovolj iz naše dolgoletne prakse. En kuhar bo vedno prišel ob 10 zjutraj, da bo to do 12 pripravil. Potem bo to tukaj pred restavracijo tudi zložil in poklical nekoga iz občine, iz civilne zaščite, ki je za to zadolžen. On bo to seveda v rukavicah in z masko prinesel na dom, pozvonil in se hkrati tudi odmaknil. Tako da varnost še enkrat je na prvem mestu za vse, da s temu ne bi naredili več škode, kakor pa koristi. Za zdravje in varnost je torej poskrbljeno. Janija Klemenčiča pa lahko za naročilo pokličete na njegovo osebno telefonsko številko. Naj pokličejo na mojo številko 041 670 501, to je moja osebna številka. Z lahkoto lahko tudi samo SMS, ime, priimek in naslov in mi bomo poskrbeli, da bojo te topli obroki vsak dan med 12 pa 14 uro pri njih doma. Naš sogovornik je upal, da bodo prve obroke lahko skuhali že danes, vendar doslej še ni bilo dovolj prijav. Jaz sem si srčno želel, da bi že danes začel, ampak nažalost je bila do danes samo ena kandidatka, malo prej še druga, tako da v najslabšem primeru jutri oziroma pojutrišnjem pa skoraj zagotovo. Če sami pomoči ne potrebujete, vas prosimo, da sporočite tistim, ki bi jim brezplačen topel obrok prišel prav. Ostanite doma, ostanite mirni, predvsem pa ostanite zdravi.